Mesoreznica, flash mašina. Aparatura, ki nam je dobro poznana, predvsem za čas kolin, ko se dela kakao ozimnica, ko se delajo ajveri in podobne zadeve. Včasih so te aparature bile tiste težke, gusaste, na hangetrip. Nekje v 70-ih pa je naš trg ponudil takšne mašince. Gospodinjske, na štrom, kompaktne in ta je točno iz tistih časov. Zadeva deluje na principu polža, ki potiska živila, v tem primeru meso, skozi ploščo in ta nožek potem to reže na sistem škarij. Zato je zelo pomembno, da so te dve stvari nabrušene skoraj tako dobro kot naši jeziki. Ker če je to dobro nabrušeno, bo pogon manj trpel in mašinca bo delala dlje. Zdaj pa gremo brusit! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Za brušenje noža in plošče potrebujemo brusni kamen. Zdaj ponavadi se dobijo takšni z dvem granulacijami oziroma grobostjo. Jaz si bom vzel to bolj ta fino. Obvezno se ga prej potopi v vodo in potem se zraven še uporablja voda med samim brušenjem. Če nimamo brusnega kamna, pa si lahko za izravnalno površino, torej alternativo, vzamemo ploščico, stensko talno in pa kvaliteten vodobrusni papir granulacije nekje tam od 240 do 400, odvisno tudi od same kvalitete papirja. Za to tehniko bom potreboval še flomaster in to samo zato, da si recimo takole na ploščo zarišem eno ravno linijo, torej vertikalo, in potem, kot bi hotel zarezati pico, naredim še na drugi strani in še razdelim. Zakaj to delam? Zato, da ko se bo bruslo, da vidimo, kje je treba še zbrusiti. Torej, vedno je treba zbrusiti do te mere, da se flomastra sploh več ne vidi. Tako, torej, tale kamen imam moker, pa vidim, da je še kar žejn. Takle imamo še malo vode gor. In zdaj, to stran, ki je naša torej vertikala, oziroma ki je porisana, jo postavimo gor. Pa si lahko na to stran zarišemo, kje je točno ta med 12 in 6. In prvo, torej ravno 10-krat z občutkom gor dol. Potem prestavimo vse skupaj 5 čez 12, lahko tudi 10 čez, v desno. Je tale kamen žejn, ko naš narod. In spet, isto 10-krat ponovimo. Potem ga vrnemo v prvotno pozicijo, torej 12 in 6, in ponovimo 10-krat. Potem ga obrnemo za 180, torej če je tista 6. bila spodaj, je zdaj ta 6. 12. In ponovimo spet 10-krat. Tako, še malo vode. Zdaj pa, prej smo zavrteli 5 čez v desno, tukaj zdaj zavrtimo v levo, torej v kontra, spet 5 minut nazaj. Zato so fajn te, da si zarišemo, da pol lažje korigiramo samo rezalno ploščo in ponovimo. Tako. Spet nastavimo naravno in ponovimo. To pomeni, če smo prej delali 3-krat, zdaj 3-krat, 6-krat po 10, da bo plošča pravilno nabrušena. Tako. In zdaj lahko vidimo, kje smo še spustili, kje je še flomaster in tega ne sme biti, torej postopek ponovimo. S tem, da zdaj vemo, da moramo bolj ob strani pritisniti. To ni mašina, to so naše neverjetno sposobne roke in zato si na tak način pomagamo.
Torej, zdaj primem z 2 prstim ob strani in celoten postopek ponovimo. To je zelo pomembno. Zdaj, ko enkrat se dobi grip, je to hiter. Pomembno je samo, da imamo skozi 12, 5 do 5 čez za 180 in ponovno se ponovi postopek. Sploh, če mašina že dolgo ni bila nabrušena, jo je fajn res si vzeti čas pa zbrusiti. Evo. To je nenabrušena stran in to je nabrušena stran. Razlika je dobro vidna. Ker so te plošče takšne, da nekatere celo rjevijo, je pomembno, da na koncu se jo dobro usuši in premaže z oljem. Za nož, ja, ista tehnika. Samo da tukaj si ne rabimo zarisati, oziroma si zarišemo samo torej 12. in 6. In tukaj velja torej 10-krat v poziciji 12. in 6. Z enakomernim občutkom 5 čez 12. Prvotna pozicija. Tudi to je super, da si torej z levo in desno roko kar s prsti na vsa 4 rezila pritisne in enakomerno zbrusi. Tako. Torej za 180 obrat. Perfetto. Ponovimo postopek z vodo in z oljem. Ja, nožek se sveti, kot da je iz trgovine. Ko smo ploščo in nožek zbrusili, seveda doma se plošča zbrusi na obeh dveh straneh, ne rabimo paziti, katera stran je nabrušena in katera ne. In na koncu, ko smo jo obdelali z oljem, jedilnim oljem, da ne bo pomote, lahko test nabrušenosti preverimo na zelo enostaven način. In sicer vzamemo papir, tega zarisati, zapisati. Ga damo tako v luknjo na plošči in, kot sem rekel, mesoreznica dela na sistem škarij, oziroma tako kot škarje. Če takole nož dobro pritisnemo na rezalno ploščo, moramo papir prerezati brez napora. Tako vemo, da je nož dobro nabrušen. Tako, gospodična, vaši noži so nabrušeni. Rad bi še tudi pokazal, kako se samo mesoreznico prav sestavi. Zdaj, res zadeva je čisto simpel sestavljena, torej iz tega grla, potem je noter takle polž, ta je iz plastike, ene malo večje imajo kovinske, to mogoče pri nakupu novih se splača pogledati, iz kakega materijala je, se pravi, ta je iz zlatih cajtov, ko je včasih tudi plastika bila taka, da je danes naj bo kovinski. V glavnem to, kakšna razlika je med nabrušenim in nenabrušenim nožem. Tudi super je, ker ta je zdaj masni, namazan in to pomeni tudi, da bo manj trenja. Zdaj pa tako. Polž se da noter v ohišje. Potem se da nožek tako, da to, kar je zdaj nabrušeno in se sveti,
da ga vidimo, nikakor ne kontra. Potem pa se zbere rezalna plošča. Ta drobna je za meso, ki ne vsebuje kit in je lepo očiščeno. Nasplošno kite za flash mašino no go, tako da tudi pri mesarju vedno biti lep kos mi daj, lep ga. Večje pa so za slanino, za kuhano meso, skratka za stvari, ki jih je mogoče malo težje porinati ven čez luknje. Vse skupaj se nastavi gor. Ene imajo zareze, nekatere tega nimajo, potem pa se z objemko to pritrdi in postavi na sam pogon, odvisno od tipa mesoreznice, ki je v gospodinjstvu. Potem pa še tole gor. In tale starinska gospodična je pripravljena. No, ne mora ni svoje kože. Dajmo je še pogledati pogon. Glede na to, da je toliko stara, bi rad pogledal še tiste puše in same getribice noter, da so dobro podmazane, da bo delala še dolgo časa. Pri mesoreznicah pogledamo tako. Aha, seveda ta je ta star zlati tip in ima samo ravni izvijač. Tako da tukaj sta dva vijaka, ki bosta odprla zgornji pokrov, pa bomo pa naprej videli, kako je not narejena. Načeloma so ti stari stroji res simpel sestavljeni skupaj in je nek strah, da bi kaj narobe naredili odveč. Je pa seveda to treba delati s tako anduhtjo. Še malo. Evo, vidim, aha, tale se mi zdi, da ima takole na gor. No, dej. Ja, vem, stara si, pa nočeš, da te na razni jemljemo, ampak jaz te bom. Tako. Tu ima dva zatička, zato je treba to tako malo privzdignati, pa potem gre vse lepo skupaj dol. Ja, koliko je not simpel narejen. Dobri stari motorini. Tudi to bomo podmazali, ampak prvo moramo dobiti ta motor ven. Križni izvijač. In ima tule dva vijaka. Druge ni kaj za videti. To je gumica, ki pride potem tu spodi. Pa sem da vidim, kako si ti. Evo, ga imamo zunaj. To je to. Seveda, zdaj v tem primeru jaz žic ne bom jemal dol, bom previden. Sem tole tako postavil. In tukaj noter je reduktor. To je tisto, kar da sami salamoreznici moč, da potem vse to zmelje. Ene par šravkov je, da dobimo to dol. Taki drobni. Če so taki drobni, pa če je drobni tak navoj, to pomeni, da grejo v plastiko. Vsej po občutku, ko šravfam, vidim, da so takšni. Zdaj, da ste tole en šravk dal gor, ne? Pa to prek zašvašta. Evo. Aha, to je to. Torej, to pomeni, da tole je na pogonu. Ne, lažem, tule noter je. Good. Plastični zobniki, kvalitetno narejeni. Masti je še pa dokaj dost. Ampak zdaj, če imamo že odprto, bomo dali gor mast. Ko se gre kupovati mast za podmazovanje, kar trgovca vprašati, če vemo, da je tole recimo plastičen, da je mast, ki je primerna tudi za podmazovanje plastike in železa oziroma kovinskih zobnikov. Jaz imam tu tako univerzalno, do zdaj mi ni še nobenega plastičnega zobnika požrla, tako da se tole malo namazali. Seveda velja tukaj mast, ne olje, ker so zobniki.
Tako. Tule not. Aha. Tale obroček se ne sme zgubiti. Ga bomo dali lepo nazaj, torej biti previden. Vidim, da materalju niso preveč, ker zobniki niso požrti, kar je super. S prsti pomagati. Tale ta velik zobnik bomo namazali. Oren ga bomo namazali. Zdaj pa previdno vrnemo tale ves reduktorski pogon nazaj. Gledamo. Torej, tako sem prej rekel, tale diferencialni obroček je tu luknja, tukaj pa štrli ven. To pomeni, da gre tukaj gor in je boljš, da si ga tu nastavim, kot že medtem, ko bi jaz to deval nazaj, da bi to zletel dol. Tako. In zdaj vse skupaj lepo vrnem v pozicijo. Malo je tak mesi upravilo, ko je vse masen, ampak to je pa vse not lepo zaprt in 100% ločeno od samih živil, ki jih bomo mleli. Zdaj pa samo sestaviti po obratnem vrstnem redu. Zdaj, ko smo namazali pogon, ja, bomo pa namazali še puše. In to je z oljem za fino mehaniko, torej tako je za šivalne stroje in podobno. Torej, pazimo, da ne zmastimo kolektorja. Tik ob njemu naoljimo prvo pušo. Cak, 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 cak. In še zadnjo. Ta ni tukaj strašna. Pa vse skupaj malo takle zavrtimo. Tako. In zdaj lahko vse skupaj vrnemo nazaj v ohišje. Pazili bomo seveda tudi na tole gumico, ki je prej padla ven. Ta je pomembna res, ker sploh če se kak paradižnik ali pa paprika za ajvar seklata, to pol šprica, pa da vam ne bo kaj not zateklo. Gumo preden vrnemo, ker je pač malo suha, se bo lepše usedla v ležišče. Takle malo podmazo. Tak. Evo. Vrnemo vijake, ki držijo motor na svojem mestu. Dva vijaka držita motor. Je tako skonstruirana, tako je vse skupaj stisnjen, pravilno zaprt. To drži. Simple je najboljš. Evo. Torej, reduktor podmazan z mastjo za podmazovanje pogonov. Puše na motorju podmazane z strojnim oljem. Pokrov lahko gre nazaj. Tako. Seveda se zdaj gor vidijo odtisi od serviserja in prav je tako. Vzamemo čistilo in krpo in tole našo gospodično dobro zglancamo, očistimo. A ne, te mašine? Vse zgledajo dosti krvoločno, ampak dejansko so res dobre pomočnice v vsaki kuhinji. Od testa za kekse, od mletja za ta tart, ni da ni.
Pa lušnje, ko greš k mesarju, ne, pa reče: "Ja, čujte, imam tatle štiklic mesa v akciji, kaj vam ga sfaširam?" Ne, si ga bom sam, pa tistega lepega. In to je ta luksus, zato pa dobra njega, redno brušenje, podmazan pogon in s flash mašinom, če se da. Itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.